na prizorišče slovesnosti prihaja brigadir Boštjan Močnik, poveljnik sil slovenske vojske z gosti. Enote! Na prizorišče prihaja zastavni oddelek z bojno zastavo logistične brigade. Enote! Prizno! Počasti, pozdrav! Dale! Bo! Bojno zastavo logistične brigade. Na prizorišče prihaja poveljnik logistične brigade, polkovnik Aleksander Videlgar. Enote! Bizno! Spoštovani, pod županja mestne občine Kranj, gospa Manja Zorko, župan mestne občine Cerknica, gospod Marko Rupar, brigadir Boštjan Močnik, poveljnik sil slovenske vojske, brigadir Milan Žurman, pomočnik načelnika generalštaba slovenske vojske, poveljniki in enotovni podčastniki enot slovenske vojske, direktor policijske uprave Kranj, gospod Uroš Kovalej, predstavniki lokalnih skupnosti, pripadniki logistične brigade slovenske vojske in ostali cenjeni gostje, lepo pozdravljeni in dobrodošli na današnji slovesnosti o počastitvi dneva logistične brigade in dneva rodu oklepno mehaniziranih enot. 22 let je minilo, odkar je bila v Šentvidu ustanovljena delovna skupina, katere naloga je bila postaviti temelje za delovanje poveljstva za podporo. Enota se je v letih delovanja razvila v učinkovito logistično organizacijo slovenske vojske, ki podpira vse enote v domovini kot v tujini.
Logistična brigada je s preoblikovanjem leta 2013 nastala iz poveljstva za podporo, sestavljajo pa jo pripadniki 157. logističnega polka, 670. logističnega polka, vojaške zdravstvene enote in inženiringa. Glavno poslanstvo logistične brigade, ki dan praznuje 1. julija, je zagotavljanje delovanja slovenske vojske v domovini in v tujini. Vizija in delovanje logistične brigade je uspešna, učinkovita, prilagodljiva in prepoznavna vojaška organizacija. Njene pripadnice in pripadniki izvajajo poslanstva in naloge z neprekinjenim uveljavljanjem pravil voditeljstva in vojaške etike ter zvišanjem specialističnega znanja na vseh ravneh. Z informacijsko podprtimi, racionalnimi in optimalnimi procesi sledimo razvoju vojaške logistike. Ob upoštevanju vojaških standardov načela sodobne logistike vključujemo v logistično podporo slovenske vojske. Vse opisano je združeno v moto logistične brigade na pravem mestu ob pravem času. Spoštovani, pred mikrofon vabim poveljnika logistične brigade, polkovnika Aleksandra Vidergarja. Poveljnik, prosim. Hvala lepa. Spoštovani, vsi cenjeni gostje, ki ste nas počastili z vašo prisotnostjo danes, in pa drage pripadnice in pripadniki logistične brigade. Dobrodošli na slovesnosti ob dnevu logistične brigade in rodu oklepno mehaniziranih enot. Oklepne enote ste v nedeljo praznovali vaš praznik. 30. junija namreč praznujemo obletnico ustanovitve in pa bojnega delovanja prve tankovske čete teritorialne obrambe Republike Slovenije, katera je sodelovala v bojih za mednarodni mejni prehod Šentilj. Tankisti, iskrene čestitke. Logistična brigada, ki je, kot je bilo že rečeno, vedno na pravem mestu v pravem času, pa je v ponedeljek praznovala svojo 22. letnico delovanja. Logistična brigada je enota, ki ne pozna počitka, saj ni aktivnosti slovenske vojske doma ali pa v tujini, kjer nismo zraven. In prav naša prisotnost, po mojem mnenju, je garant uspeha. Tokrat praznujemo par dni kasneje, kot je naš dejanski praznik, ampak razlog je v tem, da smo imeli druge naloge na 1. julija in je bilo modro zadevo prestaviti na današnji dan. Vse naloge v miru in pa tudi v vojni so dokazale, da je logistika ključna za uspeh in verjamem, da se tega zavedajo tudi naši odločevalci. Mi smo to dokazali na vseh vajah in realnih nalogah, na katerih sodeluje slovenska vojska. Slovenija je ena izmed vstopnih točk in tranzitno območje v zavezništvu, pri čemer upam, da bo podpora države gostiteljice, ki je naša ključna naloga, kmalu postala ne samo naloga slovenske vojske, temveč tudi naloga drugih državnih organov. Seveda pa podpora države gostiteljice ni edina naloga, ki smo jo v zadnjem letu uspešno izpeljali. Dovolite mi, da naštejem le tiste bolj zahtevne. Vodenje balkanskih namenskih zdravstvenih sil, izgradnja srednje transportne čete, uvedba Elkov Perun, manj 8x8, uvajanje nove taborne opreme, vodenje dveh skupin za uvajanje novih bojnih in nebojnih sredstev, vzdrževanje materialno-tehničnih sredstev, oskrba misij, oskrba z uniformo in pa logistična podpora vojaške pomoči Ukrajini in še bi lahko našteval. Ne nazadnje smo našo pripravljenost in pa učinkovitost dokazali pri odpravi posledic vremenskih ujem in katastrofalnih poplav na območju Republike Slovenije in pa zagotavljanju logistične podpore drugim deležnikom pri odpravi posledic. Vse pa naše naloge tudi tu še ne končajo. Integrirani smo v delovanje lokalne skupnosti in odlično sodelujemo s civilnim okoljem in organizacijami. Vse to in še več kaže naše velike napore, ki jih vlagamo tudi v pridobivanje novega kadra,
saj nas je dobesedno vsak dan manj. Rezerve v kadru smo v poplavi nalog že davno tega izčrpali. Imamo pa še nekaj rezerv v preudarnem načrtovanju in jasno začrtanih prioritetah tudi na področju civilno-vojaškega sodelovanja. Smo v procesu modernizacije slovenske vojske, ki prinaša nove izzive na vseh funkcionalnih področjih logistike. Poleg Peruna, Mana, Spartana lahko pričakujemo še kar nekaj nove tehnike, ki bo imela pozitivne učinke na bojno moč slovenske vojske. Hkrati pa bodo izzivi vojaške logistike v naslednjih letih tudi zaradi tega veliki in kompleksni. Krizna žarišča po svetu se lahko vsak hip spremenijo in zahtevajo hitro mobilizacijo vojaških enot ter s tem njihovo oskrbo in podporo. Vse to zahteva napredne rešitve in večjo prilagodljivost vojaške logistike, ki se mora ustrezno in pravočasno odzvati. Menim, da je prav vlaganje v razvoj vojaške logistike in ustrezno umeščenost logističnih zmogljivosti ključnega pomena, kako se bomo lahko odzvali na reševanje tovrstnih izzivov v prihodnosti. Prepričan pa sem, da bodo vsa vlaganja v razvoj in vsi napori za pridobitev kadra za manj, če naša država vojaškega poklica ne bo umestila ustrezno visoko tudi na plačni lestvici. Zavedanjem vseh izzivov lahko trdim, da brez vaše predanosti, inovativnosti, usposobljenosti, motiviranosti, pozitivne naravnanosti in voditeljstva logistična brigada in celotna slovenska vojska ne bi bila tako uspešno delujoča vojaška organizacija. Zahvaljujem se vam in vašim domačim, ki vam stojijo ob strani in vas podpirajo, da lahko upravljate svoje častno poslanstvo. To pomeni, da mi vlagamo vse napore. Zdaj pa je čas, da logistična brigada tudi v očeh odločevalcev pridobi na pomenu in statusu. Verjamem, da bomo skupaj premagali vse izzive, ki nam bodo prišli na pot, ter se še naprej razvijali in izpopolnjevali kot zmagovalna ekipa. Bodite ponosni na to, kar počnete, saj ste nepogrešljivi del slovenske vojske. Prej omenjene vrednote posebljajo tudi našega, zdaj že bivšega, brigadnega podčasnika, štabnega praporščaka Antona Kerina, ki je bil ravno na dan logistične brigade razporejen na novo dolžnost v prostorske sile. Dolžnost podčasnika logistične brigade prevzema štabni praporščak Matjaž Ostreš, ki k nam prihaja s poveljstva sil. Tone, hvala ti za tvoj ogromen prispevek k delovanju in razvoju naše brigade ter pri skrbi za naše podčasnike in vojake. Pogrešali te bomo prav vsi. Vse dobro ti želim na novi dolžnosti, štabnemu praporščaku Ostrežu pa želim hiter preklop z operativnega nivoja na taktičnega ter izrekam dobrodošlico v logistični brigadi. Vsem pripadnicam in pripadnikom logistične brigade vam čestitam ob našem dnevu in želim, da še naprej skupaj razvijamo in ohranjamo vrednote slovenske vojske ter zadržimo iskrico v očeh. Hkrati pa vam želim sproščujoč dopust in veliko veselja ob uspehih slovenskih športnikov v prihajajočih mesecih. Čestitke vsem dobitnikom priznanj ter lep dan vsem skupaj. Hvala lepa. Poveljnik, hvala. Sledi kulturna točka. Vojakinja Ana Milković iz 670. logističnega polka nam bo zapela pesem Ko dvigneš me, avtorja Andreja Jermana. Skrbi mi stiska
si, počakam te, da tiho prideš meni in dvigneš me visoko nad vse. Ko dvigneš me, sem kralj na vrhu gore. Ko dvigneš me, vabim današnjega slavnostnega govornika, poveljnika sil Slovenske vojske, brigadirja Boštjana Močnika. Brigadir, prosim. Dobar dan. Najprej bi rad rekel dobar dan bivšima poveljnika logistične brigade, brigadiru Žudmanu in pa polkovniku Lipovcu, ostalim poveljnikom, ki stojite tu ob meni, kolegom policistom in pa lokalni samoupravi, pa seveda vsem vam v postroju. Včasih, ko stojimo vojaki v postrojih, je modro dvakrat globoko vdihniti, pa si postaviti dobro vprašanje. Eno od dobrih vprašanj je, kdo smo mi? In zdaj, ko gledam vas, je moj odgovor jasen. Republika Slovenija ima točno vas, ki danes stojite na postroju, za trenutke, da opravite nalogo, ko gre vse narobe. Če pobrskamo po spominu zadnjih 22 let, starosti enote, seveda z lahkoto ugotovimo, da je bilo kar nekaj trenutkov v naši državi, ko je šlo vse narobe. Zadnji je bil takšen v lanskem letu, če gremo še malce nazaj, še eno leto nazaj, odpremo zgodbo požarov. Če še malce bolj pobrskamo, mislim, da prijemo do letnice 2015 in do velike ujme oziroma žledoloma na Postojnskem. Če smo malo bolj koncizni, obstaja masa dogodkov v tej državi, ker drugi državni organi ne zmorejo. Jaz vam obljubim, da bo enako tudi v prihodnji. V prihodnji bo tako, kot je bilo do sedaj. Ko gre v državi vse narobe, korak naprej naredi Slovenska vojska. Znotraj institucije je pa to nemogoče narediti brez vas, ki stojite po stroju. Logistične brigade. Nič novega povedanega, realnost, ki je zelo podobna tudi v drugih državah oziroma v drugih vojskah. Če vprašam samega sebe, kot poveljnik sil, v čem je logistična brigada drugačna od drugih enot, katerim jaz poveljujem, je moj odgovor zelo enostaven. Ne da domnevam, ampak vem, da je v tej enoti skrito največ let delovnih izkušenj. Da je v tej enoti skrito veliko pripadnic in pa pripadnikov, ki se pač leta in leta, nekateri že desetletja, nekateri tudi že polnih 30 let, razdajajo. In za to razdajanje ni nikoli dovolj povratka na osebni ravni. Če vprašam zopet samega sebe, ali je vredno, tako jaz, kot tudi vi, ki stojite v postroju, vsako jutro pri naših letih ostati,
4 pa 15, ob pol petih, marsikdo od nas se peljati na drug konec države in opraviti svojo nalogo, da je vredno. Zakaj? Država drugih nima. To smo mi. Če gremo na zunanje okolje, jaz kot poveljnik sil z veseljem potrdim vsem navzočim, danes v Republiki Sloveniji, v državi, nihče ne ve, niti se mu ne sanja, da se dogajajo enormni logistični premiki skozi teritorij Republike Slovenije na tedenski osnovi. Naloga, ki je načrtovana in izvedena in bo takšna tudi v prihodnje na način, da to nihče ne ve. Da prideš na takšen nivo delovanja, je potrebno več pogojev. Nekateri od teh so slednji. Želja, strokovnost in pa izkušnje. Če željo, strokovnost in izkušnje poskušam povezati z vojnim območjem v Ukrajini, nihče v Sloveniji ne ve, koliko dela je skritega, da se odpošle nek kontingent različnih sredstev na drug konec sveta. Nihče v Sloveniji ne ve, da ni bil do zdaj, v letošnjem letu, niti v zadnjih 22 letih, nikoli in nikdar, noben pripadnik slovenske vojske, na nobeni misiji, ker upravljate tudi vi nalogo oskrbovanja, iz tedna v tedni, iz meseca v mesec, nikoli lačen, nikoli žen, nikoli brez obleke, nikoli brez osnovnih sredstev. Ni lahko in tudi jutri ne bo lahko. Kaj vam želim? Vsem vam, do naslednjega postroja, je skromna vojaška misel. Največji zaklad je v nas samih, na osebni ravni in pa v kolektivu. Največja moč vseh oboroženih sil, vseh vojaških enot, je vojaška enotnost, je vojaški kolektiv. Vsi tisti, ki stojite v prvih vrstah in izvajate ključne dolžnosti vodenja ljudi in poveljevanja. Voditi ljudi ni enostavno, je težko. Je sprejemanje lažjih in seveda tudi prevzemanje odgovornost za težke odločitve. Biti voden ni lahko, je tudi težko. Samo skupna pot razumevanja, kako se vodi in kako biti voden, je pot k uspehu. Nemogoče je, da vodiš vedno samo z ja. Voditi pomeni in poveljevati včasih tudi ne. Še zadnja misel, kaj se vam bo zgodilo v naslednjem letu, ko se srečamo ob letu Osore. Verjamem, da boste čez eno leto potrdili, da nalog ne bo manj. Na mizo pridejo neke nove dobrote, ki bodo zahtevala novo znanje, nove veščine in skupaj bomo ugotovili, da imamo premalo časa za vse to. Proces modernizacije, ki ga vsakdo od nas čuti na svojstven način, je globoko trenutno ukoreninjen v našo organizacijo. Ko se oborožene sile modernizirajo, sledi dar logističnemu delu oboroženih sil. To že čutite in v naslednjem letu bo to še močneje udarilo v nas. Glede na to, da ambicije Republike Slovenije ne bodo zmanjšane v prihodnje glede naše udeležbe na vseh aktivnostih, ki kličijo to, da smo članica zavezništva, se tudi naša odgovornost do mednarodnega okolja ne bo zmanjšala kot subjekt, kot slovenska vojska. Kvečemu se bo povečala. Želim tudi vam v enoti, in takšno je tudi moje vodilo pri vsakdanjem delu, da razumemo tako vodje kot vodeni. Da je palica dolga en meter in da ne moreš izgraditi trdne, močne organizacije, institucije, ker meter ni en meter za vse. Mora biti dolg enako za vse. Umeščenost enote v lokalno okolje, razumem, zakaj je logistika si izbrala v preteklosti kranjsko okolje, zato ker pogled na te griče je pač fenomenalen, ne? Je lep. Slovenska vojska ne zmore in ne bo izgrajevala uspešno skozi leta samo sebe kot institucijo, če ne bo oprta na lokalno okolje. Ljudje nas morajo čutiti, da smo del njih,
državljani nas morajo čutiti, da delamo za njih. Slovenska vojska ni odgovornost samo do mednarodnega okolja, ampak je primarno odgovornost do lastnega okolja, do lastne države, do okolja, kjer živimo, do ljudi, ki so naši sovrstniki, sodržavljani, pač ne v uniformi. Tako da je to zelo pomembno. In na vse zadnje, kot klasičen pehotni častnik, skozi leta sem tudi jaz spoznal, kaj so me naučili v mednarodnem okolju leta 2005, kjer je finski general rekel slednje. Ko sem bil mlad, sem bil nor in sem mislil, da bom osvojil svet. Ko so tekla leta, ki so se prevesla v desetletja izkušenj, sem dojel in na koncu spoznal. Pehotni bataljon zna narediti vsak. Robustno, trdno, dobro logistiko pa le malo kdo. Na tej poti vam želim veliko uspeha. Hvala vsem vam v postroju za vaše delo in pa vašim družinam, ki vas podpirajo za to, kar počnete. Srečno logistična brigada. Hvala lepa, poveljniku Slovenske vojske. Ob dnevu logistične brigade z medaljami in priznanji nagradimo pripadnice in pripadnike logistične brigade, ki svojim prispevkom še posebno izstopajo in prispevajo k razvoju, uspešnosti in prepoznavnosti logistične brigade. Srebrno plaketo Slovenske vojske prejme podpolkovnica Mojca Lah. Bronasto plaketo Slovenske vojske prejme podpolkovnik Igor Veršnik. Srebrno medaljo logistične brigade prejme Emil Batič. Bronasto medaljo logistične brigade prejmejo Nataša Brili, Jure Ferbežar, Jožef Javnik, Marko Javoršek, Tomaš Kokl, Marko Kosi, Matej Ornik, Barbara Pocak, Marko Šmigoc, Dejan Žnidarič. Bronasto plaketo logistične brigade prejmejo Občina Cerknica, Občina Loška dolina, Park vojaške zgodovine Pivka, Krajevna skupnost Vodovodni stolp in Uprava za obrambo Kranj. Pohvalo poveljnika logistične brigade prejmejo Kleman Arlič, Darko Ber, Matej Bogataj, Monika Krev, Marko Kuharič, Gorazd Mrzel, Mateja Mencigar, Matjaž Pirš, Marko Stanar, Igor Širca, Istok Šurbek, Sebastian Temlin in Evoj Petra Petriča Kranj. Zahvalo poveljnika logistične brigade prejmejo Elizabeta Lebar, Zora Masnak, Ana Milkovič, Turistično društvo Postojna, Regijska turistična zveza Vrkini, Krast, Notranjska. Polkovnik Aleksander Vidergar, poveljnik logistične brigade. Zahvala poveljnika logistične brigade prejmejo. Imenovane prosim, naj stopijo pred postroj. Pohvala poveljnika logistične brigade prejmejo Klemen Arlič, Darko Ber, Matej Bogataj, Monika Krevh, Marko Kuharič, Gorazd Mrzel, Mateja Mencingar, Matjaž Pirš, Marko Stanar, Igor Širca, Istok Šurbek, Sebastian Temlin, Evoj Petra Petriča Kranj. Imenovane
prosim, naj stopijo iz postroja. Bronasto medaljo logistične brigade prejmejo Nataša Brili, Jure Ferbežar, Jožef Javnik, Marko Javoršek, Tomaž Kokl, Marko Kosi, Matej Ornik, Barbara Pocak, Marko Šmigoc, Dejan Žnidarič. Imenovani naj stopijo iz postroja. Srebrno medaljo logistične brigade prejme Emil Batič, imenovani naj stopi iz postroja.
Plaketo logistične brigade za dolgotrajno in odlično sodelovanje prejmejo občina Cerknica, občina Loška dolina, Park vojaške zgodovine Pivka, Krajevna skupnost Vodovodni stolp in Uprava za obrambo Kranj. Čestitke vsem prejemnikom priznanja. Sledi kulturna točka vojakinje Ane Milković, ki se nam bo tokrat predstavila skladbo Za Slovenijo živim, avtorice Nuše Derende. Thank you.
tvoje domovine, svečno mini oživim, njeme vodi to, čustva znose potom, njemu svim. Podelili bomo še bronasto in srebrno plaketo Slovenske vojske. Bronasto plaketo Slovenske vojske prejme podpolkovnik Igor Veršnik. Srebrno plaketo Slovenske vojske prejme podpolkovnica Mojca Lah. Čestitke prejemnikoma plaket. Vsako leto razglasimo najboljšega vojaka in počasnika v logistični brigadi. Na podlagi podanega predloga je poveljnik logistične brigade z dokumentom 900034/2024-5 z dne 7.3.2024 potrdil izbor najboljšega vojaka in podčasnika leta 2023 v logistični brigadi. Najboljši vojak logistične brigade za leto 2023 je poddesetnik Simon Plečko. Imenovani stopite pred postroj. Poddesetnik Simon Plečko opravlja dolžnost vojaka specialista tehnika zdravstvene nege. Poleg opravljanja nalog na formacijski dolžnosti je angažiran tudi v zdravstvenem vodu bataljonske bojne skupine. V preteklem obdobju je aktivno sodeloval na vseh vajah Slovenske vojske v domovini. V aktivnostih zdravstvenega voda bataljonske bojne skupine sta bila njegovo delo in angažiranost prepoznana kot ključni element uspešnosti celotne enote. Strokovnim, proaktivnim in zanesljivim pristopom izjemno prispeva k izpolnjevanju poslanstva enote. Dodeljene naloge upravlja nad pričakovanji. Na aktivnosti poplave 2023 je bil ob aktivaciji angažiran že prvo noč in je v nadaljevanju ujme ves čas aktivno sodeloval. Skrbi za svojo psihofizično pripravljenost in se tudi samoiniciativno izobražuje izven delovnega časa. Končuje visoko zdravstveno šolo. Sodeloval je v mednarodni operaciji in misiji EUMAM UA 2023-2024. Odlikujejo ga izredna zanesljivost, zaupanje, odločnost, samodisciplina, lojalnost, tovarištvo in integriteta. S svojimi lastnostmi, zgledom in ravnanjem izrazito izstopa v enoti. Enotovnega počasnika vojaške zdravstvene enote, višjega praporščaka Andreja Draxlerja prosim, da podeli zasluženo priznanje.
Najboljši podčasnik logistične brigade za leto 2023 je štabni vodnik Aleksander Papotnik, ki je na misiji KFOR. Je odličen vodni podčasnik v sanitarnem vodu. Kot vodja je usposabljal pripadnike pogodbene rezervne sestave, kandidate za desetnike in podčasnike v individualnih veščinah in varnem ravnanju z orožjem ter predaval na usposabljanju za vojaško evidenčno dolžnost oskrbnik. Udeležen je bil na mednarodni vojaški vaji Zveza Triglava, na kateri je organiziral in realiziral postavljanje sanitarnih modulov ter pozneje prevzel dolžnost vodje vojaškega tabora. Sodeloval je pri prevozih ujme v Savinjski regiji na Koroškem, je inštruktor streljanja z avtomatsko puško in nosilec skupine za test izravnanja z orožjem. Je odličen strelec. V enoti je nosilec postrojitvenih pravil. Opravil je usposabljanje za vaditelja borilnih veščin in to znanje uspešno prenaša v enoto. Udeležuje se tekmovanj v slovenski vojski in v civilnem okolju. Podrejene motivira za delo in jih vodi zgledom. Je pošten, marljiv in je vedno pripravljen pomagati. Izstopa po svoji zanesljivosti in strokovnosti. Odlikujejo ga spoštovanje vrednot slovenske vojske, odločnost, samodisciplina in integriteta. Enotovnega počasnika 670. logističnega polka višjega praporščaka Marina Brečka prosim, da prevzame priznanje v njegovem imenu. Čestitke prejemnikoma priznanja. S 1. julijem je na novo dolžnost odšel štabni praporščak Anton Kerin. Štabni praporščak Anton Kerin je z delom in zgledom prispeval k razvoju in prepoznavnosti logistične brigade in slovenske vojske. Ob tej priložnosti se mu želimo posebej zahvaliti. Imenovani naj stopi pred postroj. Poveljnika logistične brigade, polkovnika Aleksandra Vidergarja, prosim, da mu izroči zasluženo priznanje. Čestitke prejemniku in hvala poveljniku. Spoštovani, sledi himna slovenske vojske.
Spoštovani, prizorišče zapušča zastavni oddelek bojno zastavo logistične brigade. Ob dnevu logistične brigade je končan. Vse prisotne sedaj vabim na okusno malico, ki so jo pripravili kuharji logistične brigade Kranj. Želim vam lep in prijeten dan. Enote, mirno! Za tvoj gostov! O, zve!